Hej, folk, dobrodošli v še eni razburljivi epizodi gledalca. Tokrat praznično obarvani. Ker je Božič blizu, bo verjetno te dni marsikdo od vas pogledal kakšen božičen film. Hote ali drugače. In da ne bi naredili iste napake kot jaz in izbrali nekaj tako slabega, da vas bo vmes primlo na božično jelko obesiti kar sebe, vam bom jaz pomagal izbirati. Torej, prvi božični film, ki sem ga pogledal, je Best Christmas Ever, oziroma najboljši božič sploh. Kar zanimivo ime, ker to definitivno ni bil najboljši film sploh. Z nobenim od likov notri se ne moreš poistovetiti, ker so vsi tako očitno umetni in dolgočasni. Zgodbe praktično ni v bistvu, ker vse skupaj izgleda bolj kot nek kolaž, na ključnih prizorov vzetih iz drugih božičnih filmov in na hitro zlepljenih skupaj, kot da je celo stvar napisal ChatGPT. Naprimer, začne se s tem, da ena družina vsako leto pošlje okoli svoje božično poročilo, kjer se ful hvalijo, kako so v redu, kako pri njih vse štima in so super. In glavna igralka, ko to dobi in prebere, ne more verjeti, da ima lahko kdo tako popolno življenje. Pf, prav rada bi šla do njih nenapovedano in videla dejansko resnico. In kaj se zgodi? Gre do njih nenapovedano in vidi dejansko resnico. Ja, vem, šok, o moj bog. To pa zato, ker pusti svojemu sinu utipkati cilj v GPS namesto, da bi ga sama. Ker veš, komu lahko res zaupaš neke pomembne stvari, da jih bo naredil prav? Otroku. Pač, jaz ne vem, kako te ljudje niso opazili, da se peljejo v napačno smer. Kaj so tle govorili celo pot? O, glej, nekdo je postavil na robe vse table! V glavnem pol se ustavijo pri njih in glavna junakinja se zapleta v razne nenavadne in smešne situacije. Okej, no, mogoče ne toliko smešne, kot bolj žalostno predvidljive. In ko pretrpimo cel ta film do konca, dobimo za nagrado še najbolj beden, nelogičen zaključek, kar sem jih kadarkoli videl z nekim balonom na vroč zrak. Ta stvar je tako obupna, da pokvari celoten film, ki že prej ni bil za se hvaliti. Kot da bi se ful trudil pri sorodnikih pojest neko res za nič kosilo in pol za sladico so vampi. Res, kaj tako slabega nisem gledal že dolgo in na moji lestvici dobijo ceno preskoči. Če že prav morate gledati nek božični film pod nujno, pol bi vam dosti rajši predlagal Christmas Jars, oziroma božične posode. Ne bom se lagal, tudi ta film je malo osladen in pocukran, ampak kaj ste pa pričakovali? Se pritoževati, da je božični film osladen, je kot da bi decembra na štantu naročili kuhano vino in pol bi bili... Zuker? Ta film ima več ali manj vse, kar božični film rabi. Ima ganljivo predzgodbo. Ima skrivnostni zaplet. Ima romantiko. Ima tople družinske trenutke. Predvsem pa ima neko dejansko smiselno zgodbo, malo bolj normalne like in konec, ki te ne ubije zaupanja v človeštvo. Še celo eno referenco na Big Lebowski premore notri, ki me je iskreno kar malo nasmejala. Pa sej ni spet vse čista desetka zdaj, da me ne bo kdo narobe razumel. Ima tudi svojo paleto, napak in pomenkljivosti, kot recimo igralci, ki niso lih super... Na trenutke deluje, kot da so se pripeljali na neko naključno avtobusno postajo in rekli: "Ej, kdo tukaj bi igral v božičnem filmu za ful dober denar?" Okej, kaj pa za par toplih obrokov? In zgodba, čeprav ni slaba, oziroma v bistvu napram tisti drugi je že skoraj mojstrovina, še vedno ni odlična. Če ne drugo, je kar malo predvidljiva. Pač, če prideš do sredine tega filma, brez uganit, kako se bo zaključil, jaz tukaj ne vem čisto, kaj si mislit. Kaj je to prvi film, ki ga gledaš? Ampak kljub vsemu temu, stvar še vedno deluje kot celota. Je gledljiva, je ganljiva in za božični film zadovoljiva. Tako da moja ocena, glej. In to je vse za danes. Če bi radi tudi sami pogledali te filme, dobite ta prvega na Netflix, ki pride spomladi na A1, in tega drugega na Vojo, ki je že na A1. Kakšno naključje. Tako da lajkajte ta video, če vam je bil všeč, naročite se na ta kanal in pa seveda napišite mi v komentarje, kateri film ali serijo naj ocenim naslednjič.
Ajde, folk, vesele praznike!